Ribničani, četrto uvrščeni z prvoligaške lestvice in najprijetnejše presenečenje letošnje sezone, so se pokazali za sila težkega tekmeca. Večji del prvega polčasa so narekovali ritem igre in bili v prednosti, a so jih Trimovci do odmora ujeli ter v nadaljevanju tudi povedli 4 goli prednosti pri 16-12, a odpora gostov s tem niso zlomili. Ko so varovanci Roberta Beguša 8 minut pred iztekom časa povedli z 2 goloma prednosti, se je zdelo, da bosta o točki odpotovali v Ribnico, a je na to na sceno stopil domači čuvaj mreže Klemen Ferlin, ki je povsem zaklenil svoja vrata in tehtnico prevesil na stran Trima. Ja, res je. Mislim, da bi če bilo obratno, da bi veli Ribnici, bi oni prevesili, tako da nas je pa danes prinesla naša publika, naša borbenost in naša želja po zmagi. Dejstvo je, da je pa prevesilo tehnico na njihov stran naše zgrešene zicerine. Klemen Ferlin je bil z 18 ubranjenimi streli prvi mož srečanja. Dobro partijo pa je s 15 obrambami prikazal tudi gostujoči vratar Jošt Perovšek. Luka Florjančič in Klemen Ferkul pa sta bila s 5 zadetki prva strelca pri Trimu, medtem ko je 6 golov za Ribnico dosegel Blaž Fink. Ribničani z 20 točkami ostajajo na 4. mestu na lestvici, medtem ko si Trebanci in Novomeščani s 16 točkami delijo 5. in 6. mesto na lestvici. Krog pred zimskim odmorom je jasno, da na zasluženi počitek z prvega mesta odhajajo Velenčani.